100 let arhitekturne šole v Ljubljani, 100 let fakultete za arhitekturo. Kako narediti razstavo na to temo? In kdo bi lahko naredil takšno razstavo, da bi bila zares dobra? Boštjan Guga zaradi svojih različnih izkušenj kot študenta v Ljubljani, pa v Londonu, kot profesorja na različnih univerzah po Evropi, kot človeka z uveljavljeno prakso in kot nekoga, ki je enfant terrible slovenske arhitekture, ker provocira, ker bo znal odpreti drugačna vprašanja pa drugačne poglede o izobraževanju v arhitekturi v Sloveniji. Eduarh je razstava o praksah arhitekturnega izobraževanja. Je projekt, ki je bil koncipiran, zasnovan in postavljen za prostore Muzeja za arhitekturo in oblikovanje MAO v Ljubljani. Kaj je izhodišče? Izhodišče je v bistvu stoletnica Fakultete za arhitekturo v Ljubljani. Torej v bistvu izhodišče je njena stavba, njen način izobraževanja in vsi odvodi, vse prakse, ki jih je ta fakulteta hote ali pa ne hote generirala. Sama razstava je postavljena v treh sobah. Prva soba je zid, druga soba je polje in tretja soba so postaje, ki v bistvu vsebinsko, oblikovno in vizualno generirajo na nek način razmislek in vprašanja in tudi odgovore o tem, kam naj se arhitekturno izobraževanje razvija v bodoče. Razstava je v bistvu ves čas testirala neko hipotezo, ki predvideva, da arhitekturno izobraževanje ni nek utečen proces izmenjava znanj med mentorjem in študentom, ampak je odprto polje produkcije konceptov, ki jih je v različnih akcijah, dogodkih in formah potrebno stalno testirati. Tu smo v sobi ena, sobi zid. Za mano stoji ta dolg zid s fotografijami notranjosti Fakultete za arhitekturo, ki v bistvu prikazujejo njeno fizično dejstvo, njeno prostorsko dejstvo. Dolgi hodniki, veliko vrat, malo interaktivnega, malo v bistvu javnega prostora. In v ta zid so na način zvrtane luknje, v katerih so ekrani z izjavami 20 akademikov iz tujih fakultet za arhitekturo in 20 študentov Fakultete za arhitekturo v Ljubljani. Torej gre v bistvu za dialog med študenti in profesori, študenti in edukatorji, pedagogi. Pedagogom in študentom smo zastavili po 3 sklope vprašanj, ki se na način povezujejo med sabo, so analogna. In sicer o tem, kakšen naj bi bil profil bodočega arhitekta, kakšen je v bistvu odnos med prakso in izobraževanjem, torej prakso in poučevanjem, in seveda, kakšen naj bi bila stavba, bodoča stavba arhitekturnega izobraževanja. Soba 2 je polje in je v bistvu prehod, pomeni prehod iz sobe 1 zid, vertikala v sobo 2 horizontala. Je tudi prehod iz vertikalne postavitve panojev v Cankarjevem domu razstave Mladi smo in živi v horizontalno polje, kot ga vidimo tukaj v muzeju. Gre dejansko za isti material, iste plakate, kot so bili predstavljeni v Cankarjevem domu, s tem, da horizontala pomeni drugi pogled, drugo perspektivo in drugo dojemanje. V sobi 2 so torej predstavljeno najboljše, če temu preprosto rečem, kar je Fakulteta za arhitekturo proizvedla oziroma zgenerirala v zadnjih stoletjih. Izbrani, torej najboljši, najkvalitetnejši projekti so predstavljeni na teh horizontalnih panojih. Vprašanje je, ali bo to Fakulteta za arhitekturo tudi v bodočnosti. V sobi 2 se nahajamo sred enega zelo zanimivega arhiva. Ta arhiv ni kronološki, je arhiv, ki je razporejen po merilih, torej po eni arhitekturni logiki.
Kar je pri tem zanimivo je, da ko gledamo risbo, ki je nastala 50 let nazaj, je enako aktualna in zanimiva kot tista, ki je recimo nastala 2 leti nazaj. Kar govori o neki možnosti arhitekture, da prebija vsakokratne dane pogoje, v katerih nastaja in v bistvu vedno naslavlja prihodnost. Nad poljem so postavljene palice, ki so citati, udarni citati iz sobe 1, ki v bistvu, ko se berejo skupaj z produkcijo fakultete, postavljajo neko napetost, ali je šola tista, ki te vedno opominja, da je stvari mogoče izvesti tudi drugače, ali je šola tista, ki te pripravlja, da izpelješ prakso tako, kot je že znano, recimo tako, kot ta praksa že obstaja, ali da najdeš in vedno znova iznajdeš nek način, kako arhitekturo prakticirati. Smo v tretji sobi, sobi, kjer je postavljenih 7 postaj. 7 postaj, 7 praks arhitekturnega izobraževanja od leta 1960 do danes v Sloveniji. Namreč zakaj gre? V bistvu pregledali smo, kaj vse se je dogajalo izven šole ali pa v bistvu izven fakultete. Kaj so bili tisti momenti, ki so v bistvu pomenili odvod, pomenili v bistvu prelom, pomenili v bistvu nekaj povsem drugačnega, ki je predstavljalo usporedno prakso arhitekturnega izobraževanja, ki je bil v bistvu tudi odgovor na neko rigidnost, na nekaj, kar v bistvu arhitekturna fakulteta v tistem času, v tistem obdobju ni omogočila, ni ponudila. Ključna oseba za nove prakse, inovativne prakse arhitekturnega izobraževanja v Sloveniji je bil arhitekt, pedagog, mislec Edvard Travnikar. Kaj je zanimivo? V bistvu on je vzpostavil smer B, on je v bistvu intrigiral dogajanje v sobi 25, on je imel na nek način pogled na dogajanje pri časopisu AB in on je na nek način bil tisti, ki je stalno na nek način resetiral to, kar bi v bistvu predstavljal na način zamrznjen princip arhitekturnega izobraževanja. Zato je v bistvu vprašanje, kam bi šlo izobraževanje arhitekture v Sloveniji, kam bi se razvijalo, če bi njegova vloga na fakulteti za arhitekturo bila taka, kot je bila, kot si jo bil zamislil v začetku 60-ih let z vzpostavitvijo smeri B. Edvard Travnikar je bil mislec, ki dvomi. In ravno ta dvom, ta racionalni dvom, je tisto, ki sproža nenehno predspraševanje, nenehno dinamiko, v tem primeru tudi izobraževanja arhitektov. V 50-ih letih prejšnjega stoletja, ko so arhitekturne šole po svetu vzpostavljale teorije in strategije za spopad s krizo modernizma, se študij na fakulteti za arhitekturo še vedno opiral na mojstrske seminarje. Program smeri B, ki je korenita sprememba načina oblikovanja znotraj industrijske proizvodnje, je uvedel eksperimentalno izobraževanje za arhitekta oblikovalca. Leta 1963, le po 2 letih delovanja, je bila smer B iz študijskega programa izključena. Od nje je ostal le predmet Svobodna katedra, ki je oznanjal, da je preostali študijski program nekako okupiran. Odsotnost vpliva smeri B na študijski program je bila nesorazmerna z njenim dosegom. Program je pustil formativni pečat na prisotnost oblikovanja v javni kulturi. Njegovi protagonisti so bili večplastni kulturni akterji, izumitelji, profesori, koreografi, pesniki, filmski in glasbeni ustvarjalci, ki so zavedno spremenili podobo lokalne kulturne krajine. Zakaj je bila torej smer B radikalna? Če pogledamo to, kar vidimo tukaj spodaj, so v bistvu vaje, ki so nastale v tej študijski smeri. In sicer gre za sistematični način poučevanja, ki je vpeljeval tako imenovane analogne algoritme. Ti analogni algoritmi, torej gre za neke te geometrične vaje za raziskovanja v bistvu algoritma, ki ga študent sam vzpostavi. In ta analogna ritmična metoda se uporablja kot osnova za arhitekturni proces pri ustvarjanju prostorskih sekvenc. In zdaj, če pogledamo, kam bi se lahko to razvilo. Lahko bi se v bistvu razvilo v osnovo za kasnejše računalniško projektiranje in za skriptiranje oziroma za skripten, ki je tako
uporabljen danes. Kaj, zakaj je torej smer bi radikalna? Zato, ker bi v bistvu, če bi se nadaljevala na šoli za arhitekturo, lahko ta razvoj izobraževanja na fakulteti šel v popolnoma drugačno smer. Študentski protesti leta 1968 v Parizu, Beogradu in Ljubljani so spodbudili tudi skupino študentov profesorja Edvarda Ravnikarja, da se osamosvoji od stavbe fakultete, saj so zasedli samo svojo sobo 25 in da se osamosvoji od študijskega programa. Sobo so zasedli z filmskimi večeri, zabavami, posteri aktov in radikalnimi izjavami. Zunaj fakultete pa so z dogodki postali protesti in happeningi. Zasedbo Ljubljane so iz mesta naredili izobraževalni teritorij. Njihovo ustrajno nepriznavanje kakršnihkoli institucionalnih omejitev je vzpostavilo študentski protest kot legitimno izobraževalno prakso, predvsem zaradi podpore profesorja Ravnikarja. V AA Biltenu so študenti objavljali ostre kritike na račun zastarelega učnega načrta, risbe kot prevladajoče metode študija, inercije profesorjev, nepoznavanja širših družbeno-političnih razmer, krivic pri sprejemnih izpitih in pomankanja študentskega sodelovanja. Iskali so novo obliko organizacije, ki bi bila vse vključujoče gibanje, ne pa birokratska inštitucija. Najpomembneje je, da so študenti generacije sobe 25 uveljavili pravico, da najdejo samo svojo arhitekturo, jo raziskujejo in materializirajo v različnih oblikah. Manifestih, besedilih, govorih, protestih, filmih, maketah, grafih, intervencijah. Ter enakopravno nastopijo ne le pri konstrukciji praks arhitekturnega izobraževanja, ampak tudi pri oblikovanju širše arhitekturne realnosti. Ni normalno, da se študenti manipulira. Ni normalno, da so učni načrti takšni, kot so bili pred 30 leti ali pa še prej. Ni normalno, da je veliko število predavanj podajanih enciklopedično. Ni normalno, da je večina predavanj iz leta v leto popolnoma nespremenjenih, da se ponekod podaja povsem iste stvari, ki so bile sodobne še pred drugo svetovno vojno. Da pa se z reformo ukvarja tudi samo učno osebje na fakulteti, se vidi iz predlaganega novega načrta. Preberite si ga in na smeh vam bo šlo. Vse dokler bodo v birojih nadrejeni izrabljali osebno delo podrejenih za lastno afirmacijo, toliko časa ne moremo pričakovati, da bi zunanje vplivanje arhitektov iz prakse lahko odločilno prispevalo k spreminjanju šole iz avtoritativne v svobodno ustanovo. Stojimo pred postajo, ki je namenjena reviji AB. Revija AB je bila ustanovljena v začetku 70-ih let in obstaja še danes, torej ima dolgoletno tradicijo. Ampak zanimivo je bilo, da je v 70-ih in 80-ih letih bila to revija, ki je absolutno sprožala vprašanja, ki je v bistvu ustvarjala na nek način atmosfero kot na nek način praksa arhitekturnega izobraževanja. Zakaj? Ker vsi ti članki, vsi teksti, vsa, dajmo reči temu, vsebina arhitekture AB je bila kot na nek način rezultat pomankanja arhitekturne teorije na sami fakulteti. Revija Arhitektov Bilten je torej ustvarjala na nek način forum. Forum idej, forum izmenjave, forum v bistvu razmišljanja o razvoju arhitekture in seveda o tem, kako arhitekturna teorija, arhitekturno razmišljanje vpliva v bistvu na samo delovanje, na prakso. To je postaja Piranski dnevi arhitekture, ki jih imenujemo ex katedra. Zakaj? Piranski dnevi arhitekture je v bistvu dogodek, konferenca, razstava, glasilo, ki jo je skupina arhitektov, mislecev, piscev, umetnostnih zgodovinarjev, konzervatorjev organizirala v sredini 80-ih let.
Organiziralo je v Piranu, torej ne v Ljubljani, ampak v Piranu. In ta dogodek je postal v bistvu dejansko na nek način praksa arhitekturnega izobraževanja študentov, arhitektov v tem obdobju. Kaj se je v bistvu dogajalo? Na ta dogodek so prihajali arhitekti, teoretiki iz tujine. Bili so v bistvu tisti arhitekti, ki so na način vzpostavljali v tem času postmodernizem v Evropi, v tem okolju, v Sloveniji, pa v bistvu tudi širše. Se nahajamo pred Akademijo Jožeta Plečnika, ki obstaja samo kot akt ustanovitve. Skupina mislecev, ki je organizirala Piranske dneve, tudi ustanovila Akademijo, ki bi obravnavala arhitekturo kot umetnost. To je ostalo samo na papirju, saj je glavne akterje sprejela v svoje vrsto Fakulteta za arhitekturo. To je bil zadnji poskus ustanovitve neodvisne izobraževalne inštitucije, ki bi bila kontrapunkt Fakulteti za arhitekturo. Teme konferenc Piranskih dnevov so tako močno zaznamovale slovenski arhitekturni kontekst, da so naslovi prvih konferenc, kot so arhitektura v kontekstu, arhitektura in umetnost, mojstrstvo in arhitektura, efemernost, še danes osrednji koncepti, ki se učijo na Fakulteti za arhitekturo in tako tudi kriteriji, po katerih se v Sloveniji vrednoti dobra arhitektura. Ali inštitucije, kot so univerza, knjižnica ali muzej, lahko presežejo svoje inertno in samoreferenčno stanje in ustvarijo nekonvencionalne prakse na področju izobraževanja? Reforma Bienala je dokazala, da so tovrstne transformacije inštitucije mogoče. Saj je muzej za arhitekturo in oblikovanje redefiniral svoj temeljni format, razstavo. Namesto da bi podajal kanonično znanje o oblikovanju in promoviral avtoritete, Bienale raziskuje in razvija nove projekte ter izbira udeležence na osnovi javnega poziva. Fokus je z produktnega oblikovanja preusmerjen v širok spekter konceptov, idej, prototipov, testiranj, špekulacij, pa tudi predmetov. Bio kot tak spodbuja sodelovanje med različnimi dejavniki od kulturnih, akademskih inštitucij, občin, podjetij in znanstvenih inštitutov do lokalnih organizacij in posameznikov. Pri tem pa dovoljuje tudi slepe ulice, neuspehe in dvome. Bienale deluje kot diskurzivno okolje, pri katerem je razstava del veliko širšega raziskovalnega projekta. V primerjavi s tradicionalnim izobraževanjem, model predstavlja prakso, ki je bolj fleksibilna v odzivanju in interveniranju v kompleksne transformacije, ki smo jim priča v današnjem času. Zadnja postaja je Future Architecture Platform. Torej, platforma prihodnosti arhitekture. Zakaj gre? To v bistvu je online in on-site okolje, digitalno in fizično. Ti dve okolji se srečujeta in v bistvu ravno to okolje postaja v bistvu nova praksa arhitekturnega izobraževanja. Kaj je v bistvu posebnost te platforme? Enkrat na leto se v Ljubljani, v MAO, na tako imenovani matchmaking konferenci srečujejo mladi, talentirani arhitekti, tako imenovani emergents, s predstavniki galerij, arhitekturnih muzejev, produkcijskih oziroma založniških hiš. In to sodelovanje z izborom in s predstavitvijo izbranih idej, pridobljenih na tem kolu, torej pozivu za ideje, je tisti moment, ki ustvarja na način tako zelo dinamično okolje, ki v bistvu, kjer se ta, ki uči in ta, ki izvaja, vloga teh dveh subjektov stalno menja. In je to v bistvu popolnoma nehierarhično okolje, v bistvu popolnoma novo dinamično okolje, ki ga omogoča v bistvu vključevanje digitalnih tehnologij v samo prakso arhitekturnega izobraževanja. Zakaj so torej te postaje pomembne danes? Čeprav kažejo nek zgodovinski pregled dogajanja v arhitekturnem izobraževanju v Sloveniji od 60 naprej, so relevantne ravno zaradi tega, ker kažejo to različnost. To različnost izven šole,
to v bistvu nenehno stremljenje, da je arhitekturno izobraževanje dinamično, vedno spremljajoče in kot tako v bistvu odgovarja na zeitgeist, na spremembe, ki se dogajajo v družbi, ki se dogajajo v okolju, ki se dogajajo v bistvu v samem razvoju človeške sredine. Če končamo v bistvu s tem in se vprašamo, kakšna naj bo torej ta nova inštitucija arhitekturnega izobraževanja? Kakšna je ta inštitucija? Je to inštitucija, ki reagira na dileme, na probleme, na vse to, kar je specifično za določen prostorski in časovni trenutek? A je to inštitucija, ki izobražuje arhitekte, da bojo vse to razumeli in bojo v bistvu znali vzpostaviti novo arhitekturno okolje? Ali je to inštitucija, ki vzpodbuja inovativno raziskovanje? Je to inštitucija, ki v bistvu ni nikoli zadovoljna samo sabo? Je to inštitucija, ki vedno in povsod spodbuja nastanek in razvoj novih praks arhitekturnega izobraževanja?